Papež Frančišek je z okna apostolske palače množici zbrani na trgu svetega Petra približal pomen praznika povišenja svetega križa, ki ga obhajamo 14. septembra. O prazniku se lahko marsikdo vpraša, zakaj neki je dobro proslavljati križ. Odgovorimo mu lahko, da kristjani ne častimo katerikoli križ in kar vse križe, temveč povišujemo Kristusov križ, saj se je na njem v največji možni meri razodela Božja ljubezen do človeštva, je dejal papež in spomnil tudi na mnoge, ki so zaradi križa preganjani. Ob sklepu opoldanskega nagovora je omenil še prizadevanja za mir v Srednji Afriški republiki ter v lekciji, ki jo moramo dometi ob njegovem obisku v Redipulji. Tam sem molil za tiste, ki so umrli zaradi velike vojne. Številne so zastrašujoče, gre za približno 8 milijonov padlih mladih vojakov in za približno 7 milijonov civilistov. Ob tem razumemo, kako je vojna norost. Norost, iz katere se človeštvo še ni naučilo lekcije, saj je bila zato še druga svetovna vojna in še številne druge, ki še danes potekajo.